Lahko. Profesor Anderluh, nekaj več kot dobro leto je minilo, ker ste prevzeli vodenje Kemijskega inštituta. Ste v tem letu sploh pogrešali vsakodnevno delo raziskovalca, saj ste kot direktor seveda najbrž ukvarjate z drugimi zadolžitvami in pa problemi? Ja, to je dobro vprašanje. Seveda, to kar pogrešam, direktorsko delo je seveda čisto drugačno od tega vsakodnevnega dela v in ob laboratoriju, ampak kljub temu poskušam vzdrževati stik z delom z nekaterimi študenti še v odseku, kjer delujem tudi še kot raziskovalec, to je odsek za molekularno biologijo in nanobiotehnologijo. Zdaj se je najbrž delo, da se pravzaprav ne morete ravno odklopiti od tega minulega dela. Tako je, ne moreš odklopiti naenkrat, pa tudi ni prav, da odklopiš, se moraš biti še vse, ni treba slediti novostim v znanosti, v tem, kaj se dogaja v svetu, kaj se dogaja na tem tvojem specifičnem raziskovalnem področju, tako da to poskušam še vseeno tudi slediti. Ena zadnjih obsežnejših raziskav, ki ste jo koordinirali kot vodja odseka za molekularno biologijo in nanobiotehnologijo, je pojasnjevala zgradbo naravnega toksina deževnika. Lahko poveste, za kakšen toksin gre tu? Ja, to so toksini, s katerimi se naša raziskovalna skupina ukvarja že kar dolgo časa. To so toksini, ki v celičnih membranah tvorijo luknje, pore. To so v naravi kar precej razširjeni toksini, najdemo jih predvsem pri organizmih, ki napadajo druge organizme, recimo bakterije imajo zelo veliko takih toksinov. Proteine s podobnim načinom delovanja imamo pa sicer, so pa splošno prisotni. Tudi v človeku, recimo v imunskem sistemu, imamo takšne proteine, ki čisto na enak način delujejo in s katerimi se potem mi branimo pred škodljivimi celicami ali pa pred škodljivimi organizmi. In kakšen namen ima recimo razumevanje teh procesov? Ja, naša skupina se ukvarja seveda z razumevanjem delovanja teh toksinov na molekulski ravni. Kaj to pomeni? Pomeni, da poskušamo razumeti, kakšna je zgradba takega toksina. To nas v prvi vrsti zanima, potem pa kako deluje, kako se taka molekula veže na površino celic, kjer potem pride do nekih procesov, te molekule se združujejo, več enakih molekul se združi, spremenijo obliko, recimo ta toksin lizenin se iz neke takšne oblike spremeni obliko v takšno, v tej končni, potem funkcionalni obliki, in recimo iz ene molekule se s povezovanjem 9 molekul potem nastane takšna struktura, to na površini celic. In nas zdaj zanima, kako opisati, se pravi, proces, ki pripelje od take monomerne molekule do takšne strukture, ki je izjemno stabilna in zelo kompleksna struktura. In to potem raziskujemo z različnimi metodami strukturne biologije, z različnimi metodami biokemije, molekularne biologije. In cilj je seveda detaljen opis in to nam je v nedavni študiji, ki ste omenili, tudi uspelo za ta poseben primer tega toksina. Ampak ker smo vsi obremenjeni nekako s koristnostjo teh, to je bazična raziskava, kakšen učinek oziroma kakšno korist bi lahko imela najbrž v farmaciji, predvsem? Ja, tukaj mi imenujemo takšne strukture, ki nastanejo, imenujemo pore oziroma nanopore, zato ker so nanometrskih velikosti, ta odprtinica, ki nastane na površini celic, je velika nekaj nanometrov, do nekaj nanometrov in take molekule so v nanobiotehnologiji začeli uporabljati kot senzorske sisteme. Se pravi, ne toliko direktna uporaba v medicini, ampak uporaba kot del senzorjev, ki zelo natančno lahko razločijo med molekulami v okolju, recimo. Ker nastane takale luknja, zelo definiranih, lepih definiranih velikosti, lahko merimo tok ionov skozi takšno luknjo s posebnimi metodami in če se zdaj kaj veže noter in da zapre to luknjo, potem bomo videli to kot prenehanje
toka, bomo opazili to kot upad tega toka, ki ga lahko merimo. To je pa zelo občutljivo, mi lahko merimo, uporabljamo meritve na eni sami pori, izjemno občutljiva metoda je, in so pokazali, da se da detektirati neke molekule iz okolja, sprav, če spremenimo zdaj lastnosti tega dela tukaj gor, tako da se vežejo te molekule, recimo sem noter, lahko zdaj detektiramo te molekule iz okolja, lahko celo izvajamo reakcije znotraj, v pori, to so potem taki rezervoarčki, nanometrskih velikosti, kjer lahko tudi reakcije, recimo kemijske, izvajamo. Najbolj imenitna taka uporaba, ki pa tudi našla že svojo uporabnost v konkretnih produktih, je pa sekveniranje molekule DNA. To je pa neko angleško podjetje je začelo izvajati, kjer v bistvu DNA potegnejo skozi tako nanoporo in že spet iz znižanja tokov, ki tečejo skozi poro, se da potem zelo natančno povedati, kateri nukleotid v DNA je na tem najožjem delu pore takrat prisoten. Podjetje je razvilo aparaturce v velikosti USB ključka, se pravi izjemno majhne aparature, ki omogočajo izjemno natančno, hitro in občutljivo določanje, zdaj v tem primeru DNA recimo. In to je ta konkretna uporaba. Zdaj, taka nanopora, recimo to smo tudi, ta raziskava je potekala s tem angleškim podjetjem, njih tudi zanima recimo uporaba takih stvari v njihovih senzorskih sistemih. Tako da to je kar postalo v zadnjem času izjemno aktualno. Tudi vedno več je teh znanstvenih člankov zdaj na temo detektiranja nekih snovi z uporabo nanopor. Druga pomembna stvar pa je, da vsaj pri teh bakterijskih toksinih, te so pa pomembni dejavniki patogenosti, zato ker bakterije z njimi napadajo celice in tkiva, tam pa lahko recimo neke strategije proti delovanju takih toksinov dizajniramo, če razumemo, kako delujejo, kako izgledajo, to najprej in potem kako delujejo. To je pa še potem ta uporaben aspekt. To lahko bi tako targetirali, tako, če bi hoteli potem razvijati, bi bilo to naslednji korak, bi bil zdaj potem neke strategije proti omejevanju delovanja takih molekul. Kako se je, rekli ste, da niste seveda, da ste delali to študijo v povezavi z ostalimi nekaterimi centri, seveda katerimi in kako ste prišli blizu, kako ste se združili in pa kako se je potem strokovna javnost odzvala, recimo na te? No, to je zelo zanimivo. Pač v znanosti je zelo zanimivo, kako je to potekalo v našem primeru. V znanosti nasplošno velja, da če potrebuješ kakšno zelo specialno ali pa specifično znanje od nekod ali pa neko metodo, da pač kontaktiraš tistega raziskovalca, se dogovoriš in potem to steče na tak način. V našem konkretnem primeru smo je sodelovalo 4 raziskovalne skupine iz Anglije in iz Japonske še poleg nas. Recimo s kolegi iz Japonske so raziskovali ta toksin že dolg časa, ima neke tudi posebne lastnosti, se pravi s tem delom prepozna en membranski lipid, zelo specifično in se veže gor v tej prvi stopnji. In to je ta japonska skupina zelo dolgo časa raziskovala z neko metodo, ki smo jo potem tudi mi uporabili v članku, zato da smo razložili ta mehanizem, kako ta pora nastane. Potem s tem nanobiotehnološkim podjetjem iz Anglije smo pa prišli v stik na tak način, da so oni nas kontaktirali, kar že nekaj let nazaj, ker so nas poznali po tem našem delu na teh molekulah, po našem opusu tem raziskovanem, kar smo objavljali v znanstvenih revijah, so nas nekega dne enostavno poklicali in vprašali, če bi sodelovali na določenih stvareh, in potem je skozi te pogovore smo prišli potem do tega, da smo to študijo skupaj zasnovali. Oni so vzorc pripravili do neke mere, mi smo ga potem dobili v roke, pa naprej obdelali, pa potem ta strukturni del, se pravi, da smo določili atomsko zgradbo tega kompleksa, uspeli potem tukaj v Ljubljani narediti.
se zadeva s tem zaključila, boste še naprej raziskovali? Zadeva se ni zaključila, še naprej raziskujemo. Zdaj raziskujemo druge oblike takih nanopor, se pravi, ta je taka, ki je zelo lepo, so te definirane, oblika, se pravi, res taka lepa tubica, potem skozi membrano, so pa tudi potem druge, ki imajo drugačne oblike. In to zdaj mi še naprej raziskujemo v našem laboratoriju. Namen je seveda imeti čim več takih različnih, zato da imaš potem nek nabor molekularnih orodij, s katerimi lahko potem različne stvari detektiraš. Recimo, en tak cilj je, ki je v zraku na tem področju, recimo, pa bo naslednji tak velik izziv je sekveniranje proteinov, se pravi, da bi pa proteine uspeli tudi skozi take nanopore sekvenirati. Zanimivo. Kaj pa pomeni recimo taka študija mednarodno zasnovana, recimo za vaš konkretno za vaš inštitut? No, to, da recimo tukaj so bili, nisem še omenil, da so bili zraven tudi raziskovalci univerze, Oxfordske univerze, te iz Japonske so z inštituta Riken, ki je tudi eno od najboljših akademskih inštitucij na Japonskem. To podjetje je eno od vodilnih podjetij na svetu. To vse kaže na to, da smo jih prepričali z nekim znanjem, z neko kvaliteto, da so si želeli sodelovati z nami. In to je zagotovo zdaj izjemno dobra referenca za naš odsek kot prvo in seveda potem tudi za inštitut kot tak in tudi za slovensko znanost. To je treba tudi povedati. Se pravi, vse te objave, ki jih imamo mi na inštitutu, sicer kar nekaj, v teh odličnih znanstvenih revijah, dvigajo rating in inštitutu in slovenski znanosti. To je zelo pomembno. Tega se morda ne zavedamo, koliko pomeni recimo neke take zaključene, večje študije objaviti v teh revijah, najbolj pomembnih znanstvenih revijah s področji. V sodelovanju s temi vrhunskimi centri, recimo po svetu, inštituti ali pa univerzami. Profesor Anderluh, uradna politika v vseh svojih dokumentih poudarja potrebo po internacionalizaciji, tako v visokem šolstvu kot znanosti, kar je seveda pač po teh dokumentih predpogoj vsakršnega napredka. Kako si to razlagate in pa koliko nam uspeva, mislim, državi kot taki? Za inštitut ste že povedali, da ste na nek način vpeti v to. To je seveda zelo pomembno, internacionalizacija, zato ker pač ljudje iz tujine prinesejo neke nove prakse, neke nove načine dela, neke nove načine obnašanja v naše okolje, kar to našo družbo nasplošno samo bogati. In recimo v tujini je cilj pridobiti najboljše, ne glede na to, od kje prihajajo. In zato imajo na voljo inštrumente in primerno okolje, kjer lahko potem te najboljši delajo. Nam, kljub temu, da se tega zavedamo, to malo slabš uspeva. Recimo, če je v tujini delež tujcev, tam od recimo 20% pa tudi več, na posameznih inštitucijah, je pri nas recimo ta procent na Kemijskem inštitutu 5%, in to so večinoma študenti, doktorski študenti, ki upravljajo svoje doktorate v naših laboratorijih. To je super, ampak je premalo, ker želeli bi si seveda pritegniti tudi kakšne potem postdoktorske raziskovalce ali pa celo uveljavljene raziskovalce. Tukaj pa potem trčimo na cel kup pa praktičnih zdaj ovir. Eno je zagotovo problem plač. Mi smo v sistemu javnih uslužbencev in smo tukaj zelo zamejeni s tem, kar lahko ponudimo, in plače naše zagotovo niso kompetitivne v primerjavi z drugimi državami. Tu smo imeli primere konkretne, ko se je človek na koncu nam je rekel hvala lepa, ko smo prišli do vprašanja plač. To je ena stvar. Druga stvar je, da so ti administrativni postopki predolgi. Dostikrat je to zelo velika ovira. Če traja mesece ali pa še več, da urediš papirje za nekoga, ki bo potem tukaj delal znanost,
je to preveč. Ne. In tudi smo imeli primere, ne, ko so ljudje v vmesnem času našli druge pozicije, ne, in so potem tudi se obrnili in šli. Ne. In potem je pa seveda, to pa mogoče celo še bolj ključno, ne, je pa vprašanje okolja, ne, v katerem delaš. Ne. Se pravi, tukaj pa mislim na to raziskovalno okolje in kaj lahko mi kot Slovenija pa inštitucije znanstvene ponudimo takim ljudem. Ne. Zagotovo je ta infrastruktura, ki jo ponujaš raziskovalcem, ne, cel ta, ko bi rekel, nabor ljudi, s katerimi delaš, ne, na inštituciji, te raziskovalci, ki so prisotni, ne, na inštitucijah. To vse pomembno vpliva na to, ne, kakšno okolje je ustvarjeno in kako bo potem se tak človek lahko naprej razvijal. Ne. Če bo imel opremo, če bo imel kadre, strokovnjake, ki bojo znali delati s to opremo, ne, če bo neka infrastruktura taka, če bojo infrastrukturni centri za določene stvari, ki bojo nudili neke usluge na razpolago. To so vse stvari, ne, ki potem pritegnejo, ne, raziskovalce v neko okolje. Ne. Recimo en pozitiven primer, ne, bi morda navedel, na našem inštitutu imamo take primere, ne, imamo ta center za jedrsko magnetno resonanco, ki že vrsto let, ne, odlično deluje, je vpet v mednarodno okolje, ne, in zaradi te prepoznavnosti, zaradi tega, ker so odlični kadri, ne, v tem centru, se ljudje odločajo iz tujine in prihajajo sem delati. Kljub temu, da imajo tudi doma recimo podobno opremo na razpolago. Ne. Drug tak primer je ta mikroskop, ne, ki smo ga 3 leta nazaj usposobili, ne, tudi tukaj to priteguje raziskovalce iz tujine, ne, v to naše okolje. Ne. In to je ta jasen signal, ne, pač politiki, ne, da je potrebno, ne, skrbeti, ne, za to okolje, ne, v katerem delamo. Ne. Malo se navezujem na to, ne, da ravno pri osveževanju opreme, ne, pa nekih nakupih večjih kosov ali pa vzpostavitvi takih infrastrukturnih centrov, to je za majhno državo, kot je Slovenija, je to lahko precejšnje zalogajanje, ampak ne bi smel biti. Ne. Tukaj bi mogli pogumno iti v to in več nekako sredstev temu nameniti. Ne. Vaš inštitut slovi po izjemnih raziskavah sintezne biologije in nanobiotehnologije, nekaj o tem sva že rekla, in to seveda res v širšem mednarodno uveljavljenem prostoru tega področja. Pa me zanima, zakaj po vašem mnenju prav ta smer v zadnjem desetletju morda še nekaj več naredila tak preboj v znanosti? Ja, to so zdaj biotehnologija kot taka postaja v svetu vedno bolj pomembna, tudi industrijska panoga, ne, in potem posledično se tudi nazaj do raziskovalnih inštitucij, univerz, inštitutov prihajajo potem zahteve in potrebe po nekih novih produktih, ne, z tega področja. Ne. Sintezna biologija je sploh imenitna, ker omogoča, ne, izdelavo nekih novih molekularnih orodij, ne, na osnovi molekul iz narave, ne, ki so uporabne v medicini, v biotehnologiji, v proizvodnji določenih stvari in tako naprej. Ne. Tako da to je zagotovo en tak pomemben faktor in to je dalo zagon tej veji, ne, biotehnologije, ki pravimo sintezna, ne, biologija. Veseli me, ne, da imamo tukaj na inštitutu en zelo velik odsek, ki se s tem ukvarja in ki so v bistvu tudi pomagali razvijati to znanstveno disciplino, ne, s svojimi dosežki. Ne. Oni so recimo zelo lepo pokazali, da se da neke nove strukture s pomočjo, ne, principov sintezne biologije ustvariti. Ne. Se pravi take, ki temeljijo na naravnih gradnikih, ampak niso prisotne v naravi. Ne. In to je recimo ta pot naprej, ne, da bomo lahko neke nove materiale, ne, izdelovali, ne, ki bodo imeli neke lastnosti, ki bomo mi želeli, ne, da jih imajo, in to vse s pomočjo, ne, orodij in osnovnih gradnikov, ki pa jih najdemo v naravi. Ne. No, mogoče se stvari, o katerih sva prejle govorila, ne, za laično javnost težje razumljiva. Pa me zanima, kakšno je vaše mnenje o tem, ker se v javnosti pogosto prav spregleduje pomen znanosti.
Je pa res, da se ljudem zdi kar samoumevna, pričakovanja so velika in pa so tudi samoumevna. A znanstveniki kaj zaznavate tak manko? Ja, seveda, ne. Jaz mislim, da zdaj splošno zavedanje znanosti, ne, pri ljudeh, jaz mislim, da je malo boljše, ne, v zadnjem času. Zato, ker vseeno je, mislim, da so mediji, tudi te glavni mediji, ne, postali malo bolj dovzetni za dosežke, ne, ki prihajajo iz naših laboratorijev. Veliko je tudi teh spletnih medijev, kjer je precej govora, ne, o znanosti in to je seveda dobro. Ne. Tako da to splošno zavedanje o tem, da imamo mi znanstvenike, da znanstveniki naredijo neke raziskave, ki so uspešne, ne, ki so prebojne, ki so pomembne, ne, za razvoj znanosti in so v svetu prepoznane, ne. Tega zavedanja je kar nekaj. Ne. In tudi mislim, da so znanstveniki postajajo vedno bolj pogumni in o tem govorijo. Ne. Zdaj, skrbi pa seveda to, ne, da pa morda to zavedanje, ne, pri tistih, ki pa odločajo zdaj o tem, ne, kakšne bojo politike in kako se bojo sredstva, ne, delila, da tam pa znanost ni neka taka zelo pomembna prioriteta. Ne. Mi bomo imeli toliko dobro znanost, kot bomo vlagali vanjo. Ne. In če nam je cilj, da smo moderna, ne, družba, ki temelji na znanju, potem bo treba to močno zvišati. Ne. To pa je ta naša skrb, ne, ker se nam zdi, da tukaj še vedno operiramo z nekimi sredstvi, ne, ki so krizna sredstva zares, ne, in da bi mogli dati en zagon, ne, znanosti na različnih področjih, ne, in v smislu, tako, kot sem prej govoril, ne, da mi lahko ustvarimo neko okolje, ki bo prijazno, ki bo stimulativno, ne, potem tudi za prihod ljudi iz tujine v Slovenijo. Ne. Pred nekaj leti nam je znanstvenik, ki smo z njim govorili, Anglež, seveda nekako bolj v šali, sicer pripomnil, da Slovenija nima genetskega spomina za znanost. Ja, pa vem, ne vem, meni se zdi vseeno, da smo imeli v svoji zgodovini kar nekaj Slovencev, ne, ki so pomembno krojili, ne, tudi evropsko in svetovno znanost. Ne. Že sam Zois, potem Jožef Štefan, Pregelj, ne, to so vse ljudje, ki so pomembno, ne, bili prepoznani, ne, tudi v mednarodni, ne, javnosti. No, to samo apropo tega, ker sem govorila o pomenu znanosti v javnosti. Morda se pa res ljudje premalo tega zavedajo, a ne? Seveda v spregi s politiko. Ja, tako. Kakšna pa je vaša ocena slovenske znanosti? Se vam zdi, recimo, nasploh je dosti prodorna, prebojna ali se morda včasih preveč zadovoljimo s povprečjem? Jaz bi rekel, da glede na to, koliko se vlaga, ne, v to je znanost zagotovo dobra, ne, odlična. Ne, na nekaterih področjih imamo prebojne, ne, skupine, to se lepo dokazujejo, ne, tudi s tem, da smo vseeno uspeli pridobiti nekaj teh odličnih projektov Evropskega raziskovalnega sveta. Ne. Je pa kot rečeno, ne, to nas ne sme zadovoljiti. Ne. Mi moramo stremeti k še boljšemu, ne, delovanju in še boljšim dosežkom. Ne. In tukaj kot država, ne, bomo mogli narediti en korak pogumen, no, naprej. No. Ker če bo znanost dobra, bo potem tudi vse ostale stvari bodo od visokega šolstva do gospodarstva, ne, do vzdušja, čisto tazga, ne, v državi, vse to bo nekako potem boljš. Ne. V zadnjih 10 letih se pa zlasti v politiki, morda in v gospodarstvu še bolj na nek način zaznaven apel, ki mu rečejo znanost na trg. Ne. Gre za to, da znanost ne bi bila več sama sebi namen, kot pravijo, ne. Njena odgovornost in uspešnost se meri po učinkovitosti v gospodarstvu oziroma širšem družbenem napredku. Kako vi to komentirate? Ja, jaz mislim, da ni čist prav, da bi zdaj znanost pa popolnoma navezvali, ne, na gospodarstvo v vseh teh aspektih. Ne.
Moramo kot država skrbeti za to, da bo en del ostajal, te bazične raziskave, ne. Seveda moramo pa poskrbeti tudi za uspešne povezave med znanostjo in gospodarstvom, ne. To ne gre samo tako, da se organiziraš par srečanj z gospodarstveniki in se malo pogovarjaš o tem, kaj bi skupaj delali, ampak moraš imeti mehanizme, tudi finančne, kako te povezave krepiti, ne. Kako pa vi urejate recimo to razmerje med bazičnimi in aplikativnimi raziskavami na inštitutu konkretno? Ja, no, pri nas recimo to sodelovanje z gospodarstvom predstavlja tam 20% prihodkov, ne, tudi več v določenih letih, do 25 recimo, ne. In to se nam zdi, da je ena taka številka, no, ki pomeni, da lahko zadržujemo, se pravi, te neke osnovne raziskave, ne, ki vodijo do teh nekih odkritij po drugi strani, ne, pa potem mi z svojim znanjem, z svojo opremo, ne, z svojo ekspertizo, ki jo imamo ob tej opremi, ne, lahko potem gospodarstvu pomagamo, ne, pri njihovih razvojnih nalogah, ne. Tukaj zdaj treba povedati, ne, da to sodelovanje, ne, z gospodarstvom bi si mi želeli, da je tako, da je res neko raziskovanje nekih osnovnih recimo stvari, ne. To imamo zelo lepe primere recimo s tujino, ne. Mi imamo sodelovanje recimo s podjetjem Honda, ne, kjer naši raziskovalci, ne, pod vodstvom profesorja Dominka raziskujejo neke nove tipe baterij, ne, ki bodo uporabni šele čez leta, ne, v recimo avtomobilski industriji, ne. In to so čisto neke osnovne raziskave, ne, se pravi, to niso neke storitve, kakšna analiza, ne, ki jo naredimo za industrijo, ne. Več tovrstnih raziskav bi si tudi v našem okolju želeli, ne. To potem recimo ne odvrača, ne, toliko fokusa od tega biti potem pa odličen v znanosti, ne. In to je, no, mogoče to, no, se pravi, to, tako kot sem prej omenil, ne, to je treba spodbujati, ne, se pravi, te stike, ne. Tega je bilo zelo malo, ne, v prejšnjih letih, ne. Zdaj smo s to strategijo pametne specializacije dobili neke mehanizme, ne, kjer je veliko pogovarjanja z industrijo, kjer iščemo možnosti sodelovanja, ne, in tukaj je bil narejen zdaj en korak naprej, ne. Ampak vsem pa ne smemo pozabiti na ta bazičen osnovni del, ne, ta nas skrbi, ne. Ker to pomeni, ne, kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da mi dobimo študente v naše laboratorije, doktorske študente, mlade, ne, da jih navdušimo za znanost, da opravijo svoje doktorske naloge pri nas, ne. In potem eni nadaljujejo akademsko kariero, eni grejo v industrijo potem delati, ne. Se pravi, ta osnovni, ne, del moramo mi še vedno skrbeti, da bo funkcioniral, ne. Se pravi, da bojo opremljeni inštituti, ne, in univerze, da bojo mladi lahko svoje naloge upravljali, ne, da bomo imeli dovolj sredstev, da se bojo razvijale, ne, skupine, ne, okoli določenih znanstvenih vprašanj, da bo oprema, ne, ker to vse potem, s tem se potem napaja lahko gospodarstvo na drugi strani, seveda ob primernih povezovanjih, ne. Kaj pa je po vašem prednost v Sloveniji na področju znanosti? Pogosto se namreč sliši mnenje, da smo premajhni, da bi delali in pa razvijali vse znanstvene discipline. Menda jih domnevno že tako in tako preveč. No, znanosti ni nikoli preveč, ne, to je dejstvo, ne. Zdaj, v Sloveniji imamo, mislim, da bi mogli mi neke prioritete, ne, zapisati ali pa postaviti, ne, in potem tisto razvijati, ne. Kot država, ne, bi mogli definirati, kaj želimo delati in potem, ne, tudi v znanosti nekako iti v to smer, ne. Seveda smo premajhni, ne, da bi vse pokrivali, ne. Težko je včasih za določene raziskave, tudi potrebuješ kritično maso ljudi, ne, ki jo težko zagotovimo, ne, znotraj države. Smo pa na določenih področjih pa primerljivi tujini, če ne celo vodimo na določenih, ne, raziskavah, ne. To recimo pri nas na inštitutu imamo nekaj takih skupin, ne, ki dosegajo to lepo kritično maso in so vodilni, ne, igralci na svetu na teh področjih.
In mislim, da je kot država bilo prav, da take stvari potem podpiramo, da tam, kjer se že vzpostavilo neko okolje, da tisto se vzdržuje pa nadgrajuje, ne da tisto potem nekako životari. Hvala vam. Prosim. Super, res dobro, mislim. Nisem